V novomeški knjižnici Mirana Jarca je minuli teden svoja dela na ogled postavila dolenjska slikarka Martina Hegeduš. Hegeduševa je po izobrazbi magistra umetnosti in magistra ter profesorica likovne pedagogike. Sicer pa aktivna članica Društva likovnih umetnikov Dolenjske. Kot likovni pedagog sodeluje s Trebanjskim cikom in Novomeškim javnim skladom za kulturne dejavnosti, kjer mladino in odrasle poučuje risanje, slikanje in ustvarjalno izražanje. Na razstavi je zbor približno 50 del. V bistvu je to nekako res en tak prikaz mene, mojega ustvarjanja, ker so zajeti vsi opusi in sem res vesela, da sem lahko v Novem mestu na enem mestu predstavila v bistvu, rekla, povzetek mojega celotnega ustvarjanja, tako da, rekla, samo sebe izražam, ne? Moj dialog z mano in svetom, moje doživljanje, pač likovno doživljanje prostora in časa, v katerem živim. Zanimalo nas je, odkot jemlje navdih za ustvarjanje. Kar pride spontano, me poišče, me pokliče. Ne znam povedati, v bistvu vedno, ves čas imam nekako na rezervi, cel kup idej, in časa primankuje, kako bi vse zrealizirala. To je že 11. samostojna razstava. Njeno likovno ustvarjanje pa se je skozi leta spreminjalo in nadgrajevalo. Kot sem že rekla, sem v bistvu v tem času študirala in ves čas v nekem dialogu in interakciji s profesorji, in nekako sem se izpopolnjevala, izboljševala, tako da mislim, da postaja zrelejša, in bolj, rekla, prepričljiva avtorica, tako da rastem, Hegeduševa se na svoji ustvarjalni umetniški poti nenehno izpopolnjuje in svoje znanje posreduje mladim. Ta dialog z okoljem se ji zdi zelo pomemben. Ker če si čist sam, nekako zaprt, sam seboj, mislim nekako, da ne izveni tvoje delo tako fajn, kot če imaš možnost te komunikacije. Tako da jaz to kar jemljam kot eno celoto, ne ločem tega eno in drugo. Mislim, da skupaj nekako sodi. Tudi moji recimo vzorniki so bili tudi profesori, recimo, ne vem, če mislim Rembrandt pa Rubens pa to, so imeli šole slikarske in sami so ustvarjali. Mislim, da je poslanstvo človeka, da deli in širi svoje znanje, ko enkrat pride v eno tako zrelo fazo. Avtorica zadnja 3 leta živi v Novem mestu, kjer jo navdušuje lepota mesta in tukajšnjih vedut. In načrti za prihodnost? Šlim si v prihodnost, se pravim, čim več ustvarjati, da bo ta kreacija ves čas v bistvu živa tekla skozi mene, to se želim. Otvoritev razstave je z glasbenim nastopom pospremil profesor gitare na Novomeški glasbeni šoli Dušan Pavlenič z učenci. Razstava bo na ogled do 3. aprila letos.